obrambno stavbo, druga stvar, torej ena od ključnih stvari, ki smo jo na ministrstvu v tem času naredili, je gotovo sprememba zakona o prijavno javni službi. To bo v veliki meri problematiko velikega števila ljudi prijavljeno na enem naslovu rešilo, tega ne bo več mogoče izvajati. Enako mislim, da morajo upravne enote v relativno kratkem času narediti tudi pregled obstoječega stanja, ne gre samo za nove prijave, gre tudi za to, kje vse so prijavljeni že zdaj ljudje v nesorazmerno velikem številu. Druga stvar, ki smo naredili, je tudi zelo pomembna, je vključitev, ponovna vključitev romskih predstavnikov v policijo. Tukaj je nekaj težav, želimo si dobiti posebej ženske. Problem je v tem, ker vsi ti, ali pa vsi ti predstavniki imajo zadostne izobrazbe, v policiji se pa zahteva ustrezna visokošolska izobrazba. To rešujemo zdaj z nekimi poklicnimi priznavanji, kot je NDM, spravo, nacionalna poklicna kvalifikacija. Ampak to mislim, da sta dva ključna ali pa zelo pomembna premika. V drugi strani je pa v zaključkih te komisije kar cela vrsta zakonskih predlogov, v teh sem nekaj povedal danes, ne, od tega, da je pač potrebno razmisliti, ali je upravičeno, da nekdo, ki hodi, ne želi, ali pa ne hodi, ne zaključuje osnovne šole, še zmeraj prejema socialne prejemke, do tega, da je to nek budžet ali pa da je to neka vsota, ki bi morala biti v moji oceni porabljena tudi za vse tiste neplačene prispevke, ki jih Romi imajo, od vodarine, kanalščine, kazni, prekrškov in tako naprej, do tega, da je pač potrebno razmisliti tudi o tem, ali ni morda del teh socialnih prispevkov, prispevkov za otroke, morda vezati tudi na to, da vkolikor se nekdo po osnovni šoli pri Romih so ta problem, da ni osnovne šole ne zaključijo, veže tudi na višino. Tako da kar nekaj konkretnih predlogov je, jaz upam, da bojo v vladi sprejeti, potem bo pa seveda stvar posameznih ministrstv, da jih bo čim prej spravili v zakonodajo. Imate bi boljče podatek strani policije, potisko pravi Novo mesto, za število kaznivih dejanj, velika sploh obravnav teh povečuje, ne? Če vprašaš ljudi, reče vedno manj policije, pravi situacije, pa kar znosno. Mi imamo to točne podatke, seveda podatkov ne moremo voditi, ne, to sem tudi vas povedal po nacionalnosti, ne. Imamo pa te podatke konkretno za, če rečem, temu naselja, ne, tako da recimo vemo, da je teh kaznivih dejanj več v, ali pa prekrškov več v, ne vem, Žabje, ko recimo, ali pa v Škocjanu v določenem delu občine. To pomeni, da se da relativno dobro locirati, ali je to posledica te problematike ali česa drugega. Je pa tako, ne, mislim, da se je tudi policija bolj angažirala, oziroma sam pričakujem, da se bo bolj angažirala, kajti mislim, da je prav, da se naslepimo. Tudi večja prisotnost policije pomaga k temu, da je prekrškov manj, pa kaznivih dejanj manj.